Zdravo, smo v Kranjski Gori, stojimo pred ledenim parkom, v katerem so razstavljene ledene skulpture, narejene iz 32 ton ledu. Gremo pogledat. Kot sem že dejala, park je narejen iz 32 ton ledu. 20 od tega jih je pripeljanih iz Anglije, 12 je naše lastne izdelave. Ledeni park je ustvarjalo 6 ice carverjev, 4 slovenski, 2 španca, 2 prijatelja sta prišla na pomoč pri tako velikem projektu. Te dva španska umetnika sta abstraktna kiparja. Čez cel park se lahko razloči njun vtis, njun pečat. Mi, Slovenci, smo bili bolj realisti pri tem. In prvi tak primer abstraktni je tale sova tukaj. Ta sovica je narejena po načrtu enega od špancev. On je to sovico hotel izdelati za svojo babico iz lesa. In potem je pač ta babica nažalost prej umrla. In on si je zaželel, ko je slišal, da tukaj bedanc rabi sovo, si je zaželel, da bi sovico naredil. Vzel si je kos ledu, na lešč je vzel takega, da je mlečen. In potem je naredil to sovico, je ustvaril 2 dni. Vse skulpture, ki so tukaj v parku, so narejene iz ledenih blokov, velikosti 1 m x 0,5 m x 25 cm. In potem so ti bloki zloženi skupaj, zlepljeni, na nje je nalepljena šablona. Potem se na to šablono ureže in z motorko izreže prvotno obliko 2D in 3D. Potem pa z različnimi orodji nadaljujemo naprej izdelavo. V park smo postavili 7 zgodb, 5 slovenskih, in ker smo tukaj na Tromeji, kjer se ljudje družijo brez meja, smo vzeli tudi eno avstrijsko zgodbo in eno italijansko zgodbo, tako da imamo tudi mi tukaj notri zgodbe brez meja. Prva zgodba, zgodba Kekca. Te skulpture, ko izdelujemo vedno tako, da imajo različno teksturo. In zaradi tega, ker je led, pač, ker led usrka vso svetlobo, je različna tekstura, da tudi različen vtis potem. Zdaj, ta bedanc je v tej pozi zaradi tega, ker se sove boji, tiste lesovice, ki je tam le gora, ne? In če se spomnimo filma, kako je v filmu vedno, ko je sovo videl, to je edina stvar, česar se on sploh boji, se je vedno postavil tako pozo zakrčeno. Tole pa skulptura, ki jo je naredila ena hrvaška umetnica, Dijana Iva Sestarić. Ona nas je našla na Facebooku in so ji bile te naše skulpture tako všeč, da ko je prišla sem gor razstavljati tamle v en prostor, v eno galerijo, si zaželela ona poskusiti delati iz ledu. Ona dela v kamen in tudi tole kozorogovo rogovje je ona naredila v bistvu tako kot dela v kamen. Več ali manj je samo s sekiro delala. Tole je skulptura Španca Luisa Ribalte Comacross. Mi smo povedali, da želimo imeti jaselce tukaj noter, ker je pač tak čas. On je poslal načrt, kako moramo te ledene bloke skupaj zlepati. Zdaj vidimo, da spoden del ledenih blokov je ležeč, zgoren del tenkasta Marija, Jožef sta pokončna, zaradi tega, da je čim manj črt. On je poslal načrt, potem je prišel sem in je delal en teden tole skulpturo. Dela pa on v kamen in tudi ta skulptura oziroma tak rog na okrog, ki je narejen v maniri kamna in je samo tak rog delal 2 dni. To je zgodba Petra Klepca. Pač vemo, kako je bil on šibek pastirček in potem mu je vila dala moč.
Tukaj smo ga upodobili, kako ruva drevo s koreninami rec, ko preizkuša svojo moč. Zadaj smo pa postavili ledeno steno, zato da pokažemo, da iz ledu ne samo, da se da skulpture delati, ampak lahko tudi v goli zid z različnim tehnikam, z različnimi orodji, pokažeš celo zgodbo. Tukaj smo pri zgodbi kralja Matjaža. Vsi vemo, kako kralj Matjaž spi pod peco, pa se mu brada ovija okrog mize in bo prišel potem, ko ga bo njegovo ljudstvo potrebovalo. Mi smo se odločili, da zdaj pa res skrajen čas, da pride, zato smo ga zbudili, smo ga obrili, smo ga postavili v akcijo. Španski umetnik Luis Ribalta Comacross mu je pa alenčico pripeljal. Ta alenčica je edina skulptura, ki je narejena tako, da je narejena čisto brez šablone. On se je odločil, je vzel blok ledu, je v spodnji del odrezal z motorko iz sprednje strani, zgornji del je z reskarjem iz zadnje strani izdolbil in vse to ne, da bi pri tem naredil eno samo črto za šablono oziroma za skico. Tako da tukaj imamo v bistvu goli blok ledu, v katerem je še zmeraj skulptura noter ujeta. In ta kon, to je pa kon kralja Matjaža, je bil pa narejen kot izziv, da bi eden od naših naredil eno abstraktno skulpturo. In to abstraktno skulpturo samo z motorko. Tole je pa zgodba, po katero smo šli k Preširnu. To je zgodba Krsta pri Savici. Tole je Črtomir. Je velik, zato ker je zmagovalec, je divji, zato ker je pogan. Zraven njega tukaj je Valhun. Valhun je manjši, zato ker je poraženec, je v fazi umika. In je bolj sofisticiran, zato ker je prinašalec nove vere. Zgodba sama je pa postavljena k slapu Savice v tisti trenutek, ko pride Črtomir do Bogomile, ji pove, da je zmagal, ona pa njemu pove, da kljub temu ne bo njegova, zato ker se je v strahu za njegovo življenje zaobljubila novemu bogu, če on preživi. Zato je nad slapom Savice simbol nove vere. Tega Črtomirja je naredil eden od naših umetnikov, to je Bogdan Jerič. On dela v 3D skulpture oziroma 3D reljefe v les. Imel je željo delati v led, imel je željo delati skulpture, probati enkrat, kako zgleda. Tako da, ko smo imeli mi tukaj led zlepljen skupaj, smo ga poklicali, smo ga povabili, da pride in on je prišel z vsem svojim orodjem in ga je naredil v 2 dneh. Ima pa malo drugačno orodje, kot je našo, bolj drobno, bolj natančno. In se je res zauzel in jaz mislim, da ga je naredil perfektnega. Tole je zgodba, po katero smo šli v Italijo. To je gardinica, rezijanska gardinica. Ko smo iskali podatke o tej gardinici, dosti več od tega, da je to ena gozdna, pošaskana gaja gozdnim živalim, nismo našli. In to so bili edini podatki, ki sta jih Španca dobila. To je njuna skulptura, ustvarila sta jo Luis Ribalta Comacross in Kike Roša. Naredila sta jo pa ogromno, naredila sta jim masko, zato ker je eden od njiju, Kike, se je odločil, da ona verjetno ni tako žleht, ampak si samo občasno da nagajivo masko in takrat, ko si da nagajivo masko, gor na obraz gre nagajat gozdnim živalim. Gozdne živali, tipične gozdne živali zajec, volk, lisica in medved, sta pa upodobila v logotipih, Medopu, Mozilla Firefox, je lisička, potem je Igra prestolov volk in Playboyov zajček. Skulpturo sta delala en teden oba. Tole je še ena čezmejna zgodba, ta je avstrijska, to je zgodba o nastanku Celovca.
Legenda pravi, da je tisti prostor, kjer je danes Celovec poseljeval zmaj. In ko so se hoteli ljudje tam naseliti, seveda jim zmaj ni pustil. Ljudje so razmišljali, kako bi se ga znebili, potem pa so se domislili, so vzeli bika, so nanj navezali veliko kovano kljuko, bika privezali za stolp in čakali. Ko je zmaj postal dovolj lačen, je prišel, je pojedel bika, se je ujel, potem pa so prišli ljudje z gorjačami in so ga pobožali do smrti. Zmaj je narejen iz 4,5 ton ledu. Eden od naših, Miroris Mondo, ga je izdeloval 14 dni. Evo, to je pa naš ledeni kotiček, otroški kotiček. Imamo ledeni tobogan za velike in male otroke. Otroci se lahko usedejo tudi na ledeni vlakec, na ledenega tjulančka, na ledeno gosenico. Lahko se slikate, fotografirate tudi pred ledenimi krili. Za velike in male angele in hudičke ali pa se morda poigrate z igro tri v vrsto. Tule pod sovico v ledeno drevo smo urisali imena vseh, ki smo ustvarjali tule. Bilo nas je 6 ice carverjev, pa 6 prijateljev, ki je pomagalo pri sestavljanju ledenih blokov. Tole je naša delavnica, mi tudi drugače delamo ledene skulpture in kar je naročenega, izdelujemo tukaj, tako da se ljudje lahko uživo ogledajo, kako izgleda izdelovanje ledenih skulptur. Za izdelovanje uporabljamo motorne žage, ki so osnova. Potem uporabljamo različne reskarje z različnimi nastavki. Uporabljamo različna dleta in različne ročne žage. Pri izdelovanju oziroma pri finiširanju uporabljamo tudi topilno pištolo, grelno pištolo, s katero predvsem obraze samo toliko pogrejemo, da se zasolzijo, zato da so zares prozorni. Za brezplačno vstopnico v naš ledeni park pa se lahko potegujete na Facebook strani turistične televizije. Več pa tam.